Ljubljana občinstvo, to je naš Krešo. On je naš uradni fotograf in snemalec v Art Campu in sedaj bomo naredili z njim intervju. A si bil ti, ki si za objektivom, kdaj pred objektivom? Kakšen je odnos? Resko. Pa ja, malo mi je narodno, ker tudi ne poznam tega občutka, drugače pa... No, torej zdaj ga poznaš, kako se je? Se privajam, ja, privajam se. V bistvu skušam biti čim bolj naravn. To, to je to. Kakšne delo v Mariborskem parku v Art Campu? Izkušnje so dobre? Ful dobro, občutki fenomenalni, ne. Kadrov je našteto. Tako, in v Art Campu se nam tudi zgodi, ne, da kdo noče dati intervjuja. In naša Vesna vsekakor je predstavnica te. V paviljončku Art Campa nastajajo napisi in različne umetnine. In punce za potrebo slednjih uporabljajo marsikakšen položaj. Tudi tega. Izjave nočejo dati, ne? Zato, da nas ne bodo nagnali. Se bomo zelo previdno pomikali naprej. In se bo vsem zdelo, kot da nas sploh ni bilo tukaj in smo bili pravzaprav privid. Tako, v našem parku pravzaprav si lahko dejavnosti ljudi, karkoli, koške, lepote, ogledate skozi različne perspektive, ne? Zdaj vam bom dala predlog za eno. Follow me, please, Daniel. And you can hide also, torej se lahko tudi skrijete. Like this. Torej, nihče vas ne opazi, ne? Vi pa vidite popolnoma vse. Dana je dobra palačinka. Je. A je boljša od mami, ne? Aha. O, mama, jaz upam, da mama ne bo videla tega prispevka. Kako se imate tukaj? Da mora iti nujno kje. Da mora ta kemp iti nujno, kaj je zelo dobro. No, to so pravi art campovci, ki jih vedno dobimo z delom, z misicami v roki. Peter, kako je? Je, trudimo se, ne, dosti porodnih krčev, samo jaz mislim, da nam bo ratalo, ne. Poroditi, ne? To je vse impro liga, to je bilo ustvarjeno v roku 3 tednov. Ogromno stvari treba sprobati, ekipa smo, ko smo razširili ponudbo. Nismo profesionalci, smo sami entuzijasti pač, ne, tako da bi so bolj umetniki, tako da čaramo, pa se trudimo, pa verjamem, da bo dober feedback strani ljudi, pa da nam bo uspelo, no. Tukaj lahko kupite ogrlice, uhane, nakit, za katerega nisem še v življenju slišala. Prstane, broške, marsikaj. Tukaj imamo avenijo Art Bazarja. Tukaj so torbice, slončki, zdravo. A si že kaj prodala? Ja. Ja? Ok. Tukaj pa imamo stojnico, ker prodajajo polne vreče zgod. In zdaj bom deklico, ki nikakor ne bo za to, nekaj vprašala, ne? Ampak lahko jo pa vsaj posnamemo. A ti poznaš kakšno zgodbo iz vreče? Če poznam kako zgodbo? Ja. Ma poznam jih nekaj, ja. Recimo ena je ta, da so pri eni hiši živele same ženske. In pol so se vsaki dan mogli na novo odločiti o tem, katera bo nosila hlače. Tukaj si lahko ljudje umivajo roke in zato smo neznansko hvaležni Mariborskemu vodovodu. Naproti nam je prišel naš kolega, ki ima tudi stojnico. Mitja, povej, kaj nosiš na svojo stojnico? Kdo je to čudovito bitje? To čudovito bitje je gozdni škrat. Iz katerega gozda? Ali iz čigavega gozda? To pa naj uporabijo domišljijo, ne vem. Prikrado se je na mojo stojnico in tako da mu poskuša zadovoljiti kakega ljubitelja umetnosti. No, tukaj pa gospod izdeluje različne izdelke iz lesa. Na tej mizici vidimo tudi miselne igre za mlade, stare in tiste vmes. In ljudje se kar smejejo. A mi poveste, kako se vam zdijo pravzaprav te igrače? Jo, težke. Težke? Zakaj so težke?
Ker jih nismo vajeni ali kaj podobnega? Ja. Ja, nisem jih vajen pa. In kaj bi morali tukaj skoraj ne mogoče. Tale krogec je treba spraviti dol iz tega vrvica. Pa tega. Ampak viš, da je ponovali bolj enostavno, ko se zdi na prvi pogled? Ja, to bo vem. Ampak jaz ne bom poskusila. Kaj pa vi? Evo, kravžo možgane. Kravžo možgane, da se ne boj preveč skupali. Razve je treba dobiti, pa ne gre. Zakaj, ne? Zato, ker vam mogoče še niso pokazali, ampak če bi vstrajali, bi ne. Kaj pa ti? Povej, kaj imaš to? To hočem v vrvico zapeti, da se mi bo tako, kaj bom potegnil, da mi bo šlo nazaj noter. Aha, torej izzive ste dobili pri tej mizi, ne? Tako, tako. Odlično. In to lesene izzive. A vas lahko nekaj prosim? Ja. A pokažete, kako dela tisti vaš masažni strojček na mojem hrbtu? Tako, super, poglejte. Poglejte. Pa, odlimo po hrbtu. Povsod in še vsaka je rekla, da bi to imela, ampak zraven bi imela pa še enega, ki bi umatiral. Zato imamo tudi takšno na kjerkoleščke. Ja. Ali pa tole, ki je malo bolj agresivna, ne, bolj pride do živga. Ne. Uh-huh. Je vredo? Odlično, no, fantastično. Je. A imaš samo mačke ali imaš mačke tudi? Muce in mačke? Imam tudi mačke. To spoštovanje niso slinčki, ne? Malo bolj izvirni, ampak so ovratniki, kakršnega trenutno nosi tudi Tina. Ja. A to si si sama zmislila? Odlično. Za majhne, velike, manjše in večje. Smo uživali vsem po malem. Sem zdaj bi mama nekam šla, da lahko nekaj spijo v miru. Pa da se oni... imate dovolj prostora pa priložnosti. Tu gor se odpravite pa boste. Ja, samo njega ne moram sam ga, zato pravim. Če bi imel eno leto več, pa ga lahko pustiš z družbito. Novinari doživimo marsikaj. Tudi udarjanje z balonom po glavi. Ampak to udarjanje na srečo tokrat ni bolelo. Lučka, kako se imaš? Super. Zakaj? Ker je veliko delavnic, narava in to mi je zelo všeč. Aha, slišim, da je prijateljica prišla s tabo, ki je danes pravzaprav prvič tukaj v Artcampu, ne? Ja. Ja, letos. Letos. No, ampak zanima me, kaj ste že vse danes počeli? Plezali smo po vrvi. Kuhali smo. Kaj ste skuhali? Riževe palačinke. Torej ste jih pekli? Ja. Ja, palačinke se pečejo, ne? Ja. Kaj še? Pobirali smo smeti zdaj. Odlično in prosimo tudi vse ostale, ki prihajate v park, če naletite na kakšno smet, predvsem tisto, ki pada iz vaših žepov, ne, v kož z njo. Ja. In kam se zdaj odpravljate? Roke umit na WC. Ja, da dobimo broško. Ker zato smo tudi delali. Naša Inge je danes oblekla zeleno krilo, verjetno zato, da bi se čim bolj zlila z ambientom. Inge, kako je v tem zelenem krilu z rdečimi rožami? Hvala, krasno, zdravo. Zelo lepo, zdravo. Kak se imaš, povej? Ful fajn. Doma imam že pripravljene na pol češpravec smoke, jutri pa dobite lazanjo. To je naša Inge, ki je nismo podkupli, da bi nam kuhala, ampak nam kuha zato, ker nas ima tako rada. Inge, hvala. To? Torej, o receptu bomo govorili jutri. Definitivno. Čau. In zdaj moramo še na drugo stran mize do naše Urške. Da nam Urška pravzaprav pove, ali je bolj sproščeno voditi art camp v parku kot v pisarni. Sigurno. Tipa. Aha, ja, zakaj? Ja, zato, ker pod krošnjami čudovito, malo kisika več dobimo, nasmejani obrazi, to rezultat tega, kaj zaradi česa v bistvu sploh počnemo to. Kaj je novega letos več, kot je bilo lani? Aha. Novega je to, da smo malo bolj osmislili sklope, v smislu tudi fizične postavitve, da vse je malo bolj razpršeno, da diha, da nismo vsi na kupu oziroma ni prevelike mase ljudi na enem prostoru. Torej, smo porabili vse zelenice, vse prostore, ki so primerni za izvedbo delavnic, postavitev šotorov, da minimalno obremenjujemo okolje. Novega je tudi to, da smo pridružili nekatere sklope, naravoljubje recimo letos je še večji poudarek na ekologiji, na reciklaži, delavnice kuharske za odrasle, to je tudi neka pridobitev. Drugače pa reka, bolj ali manj ostajamo v istih okvirih, kar se sklopov tiče, izvajalci se menjajo, prihajajo novi, tudi tujci že. Dobro nam gre, ne? Dobro nam gre. Urška, zdaj pa se v kamero obrni, pa povabiš vse tiste, ki sploh še ni bilo letos na Art Campu, naj pridejo. Ja, vsekakor je vredno priti, ne, pa ne zamuditi tega. Samo še 13 dni nas čaka do konca. Ker naslednjo priložnost boste pravzaprav imeli šele naslednje leto, ne? Tako. Urška, hvala.